pa smo končno tukaj. Avto je ready, vreme imamo, tudi dobro cesto imamo, to boste videli v kratkem. Zdaj pa, če še niste pogledali video za nazaj, mojega Hyundaja smo konkretno opravili, spolirali, pripravili, pri avtokozmetiki MP, kasneje tudi zaščitili s keramično zaščito od Giona, ki smo jo dobili pri operi auto.si. In pa pri Birtonu so mi zaščitili celoten sprednji del v prozorno samozacelivo folijo. Zdaj pa, da ne bomo spet o tem razglabljali, gremo se pelati. Sam iz te lokacije sigurno še ni razvidno, kje sva. Ampak, da se bova spustila nazaj dol, do predmeje. To sem pa zbral zato, ker je to zdaj pa že kar nekaj časa ena mojih najljubših cest. Pa ne samo zato, ker je dobra za pelat, pa ker je lep tak fin asfalt, ampak zato, ker je tudi noro dobra za pogledati. In takrat, ko se peleš in v tem primeru, ko pač nekaj snemaš. Tako da, zdaj gremo dol, Primoža vržem ven, pa pa mislim, da me čaka kar ene par rund užitka. Ponovati Andraž, tist, ki snima zunaj, danes je tale vloha, tale častna vloha, da je vtila mene, ker meni Hyundai še ne zaupa zaenkrat. Tudi to pride po boji. Ampak ja, zato smo sveti bunt, ki tukaj še zmeri dokaj hladno piha, precej piha. Prej, ki smo snimali tale intro, je padla ena veja dol, tako da. Ja. A to je pokazalo. Neč, zdaj pa akcija. Ok. Zdaj smo pa pripravljeni. Zdaj ne od mene pričakujte, da bom vozil k Rok Turk. Zato, ker je še vse en to normalna cesta, na normalen dan, tako da, ampak malo bo posejen zapel. Primož je bil edin pameten, ki se je malo bolj oranj obleko, zato ker lezun je res zebe, ampak na hitrca, evo, da malo povzamem zdaj te moje občutke. Prve take malo bolj dinamične vožnje, da jim rečta, ne. Sicer na videu bo verjeten zgledal mečkem bolj počas, ampak ker pritiskaš stopalko s 300 konji, verjemte, tem notu avto se kar hitro vse skupaj premika. Sploh na taki zaviti hudi cesti. Zdaj, ena stvar, ki ste jo mogoče opazili, napravim prejšnjim videom avto ima zdaj druga platišča, pa seveda letne gume, logično, ampak malo bolj v detajle bomo šli pa v naslednjem videu, ki ga bo vas Primož že malo bolj odbliz pogledala, pa tudi predstavlja za tiste, ki še ne vejo, za kakšen avto pravzaprav gre. Ampak, jaz ne morem biti bolj srečen, tole je bilo wow, pa tudi če še niste vozili pred meje, pejte se kdaj zapela čist tako za gušt, ker je res vrhunska cesta, pa tudi razgledi ti kar jemljajo dih. Tako da, če ne prej, se vidimo na reliju Vipavska dolina, ki bo pa zdaj kmal.